Je Vanda me obdarila s tem. Ne? A nimaš to? Ne. Ti ga še nimam. Boš malo pre men pogledal, ko imam jaz. Za različico modernizma, ki ga zastopa Tone Kralj, dejansko pa gre za vizijo, da je umetnost nekaj dejanskega, realnega, če ne realnost sama, ne pa nadomestek ali posnetek realnosti, je značilno, da ob tem lahko Toneta Kralja nekako imenujemo kot reakcionaren revolucionar, ki je odklanjal modernistično sedanjost in prihodnost. Oboje ga je navdajalo z odporom in strahom, namesto tega pa se je zatekel v nedotaknjeno, nekolonizirano preteklost, za katero je verjel, da mu je bila krivično odtegnjena. Zanjo se je čutil prikrajšanega s pričo zgodovinskih in družbenih okoliščin. Ustvarjanje je bil način, kako, če sploh, izgubljeno, dom in mladostne sanje povrniti, ne kot sanje, temveč kot realnost. To iskanje je bila tako težka naloga, da je morda njegovemu umetniškemu razmahu predstavljala oviro. Tone Kralj, 1900-1975, je bil rojen v vasici Zagorica v Dobrepolju na Dolenjskem v kmečki družini s podobarsko tradicijo. V mladosti ga je spodbujal starejši brat France, prav tako umetnik. Navduševal ga je z risbami, rezbarskimi in slikarskimi izdelki. Po opravljeni osnovni šoli na Vidmu v Dobrepolju in maturi na Škofijski gimnaziji v Šentvidu nad Ljubljano so sledila leta študijskih potovanj in umetniškega izpopolnjevanja, najprej na Praški likovni akademiji. Tone Kralj se je šolal na Škofijski gimnaziji, obiskoval jo je od leta 1912, na kar so sledila vojna leta. Zlasti je bilo pomembno leto 1917, ko je v gimnaziji začela delovati vojaška bolnišnica, tako da so se dijaki v času šolanja srečevali tudi s posledicami velike vojne, kamor so dovažali ponesrečence, ranjence. Skratka, vse grozote vojne je bilo mogoče videti tudi tukaj v prostorih te veličastne stavbe, ki jo je dal zgraditi škof Jeglič leta 1905 zato, da se je tukaj šolala katoliška inteligenca. Tone Kralj je maturiral leta 1920. Lahko rečemo, da je na njej dobil temeljito izobrazbo. Učili so se grščine, latinščine, francoščine, nemščine, slovenščine. Pomembno je to,
da je šolanje na tej gimnaziji Tonetu Kralju pomenilo osnovo tematike, ne samo svetopisemske, tudi široke filozofske. Gradivo, iz katerega je torej nastala njegova vizualna transpozicija velike zgodbe in velikih zgodb, kar se navezuje predvsem na to, da je Tone Kralj v prvi vrsti velik likovni umetnik in tudi velik pripovednik. Njegova umetnost se pogosto opira na naracijo, zato tudi ne preseneča, da je ilustriral pomembne publikacije, kajti vezana beseda mu je pomenila odlično izhodišče za njegovo kongenialno stvaritev v vizualni mediji. Antropomorfnost konj v kraljevih upodobitvah. Kraljevič Marko iz zbirk Moderne galerije je predpodoba za ilustracije Martina Krpana, kakor so bile ilustracije ljudske pesmi o kralju Matjažu izhodišče za vse podobe mitskih junakov, ki so si sledili v desetletjih ustvarjanja. V zbirkah Moderne galerije je Tone Kralj predstavljen z izjemno pomembnimi zgodnimi deli. Nekaj del je razstavljenih v stalni zbirki kiparstva in slikarstva ter grafike, fotografije 20. stoletja, medtem ko je nekaj del seveda shranjenih v depojih. V depojih je nekaj ključnih del, zlasti med kiparskimi deli izstopa Poveličani Kristus, ki je bil razstavljen leta 1926 na mednarodnem Beneškem bienalu, znamenita zadnja večerja iz leta 1923, prav tako zelo dinamično, ekspresionistično delo na začetku serije monumentalnih poslikav, ki jih je Tone Kralj realiziral na Primorskem in kjer večkrat najdemo motiv zadnje večerje, bodi si kot motiv v smislu štafelajnega slikarstva ali pa kot recimo veliko stensko poslikavo v Lokvi na Primorskem, kjer zadnja večerja zapolnjuje praktično celotno površino prezbiterja te cerkve. Pomembno obdobje kraljevega delovanja je v začetku 30-ih let. In to obdobje je predstavljeno z monumentalno kmečko svatbo iz leta 1932. To je izjemno kompleksna kompozicija na avtobiografsko temo, lahko rečemo s temi značilnimi maškarami iz Dobrepoljske doline. Je pa to podoba, ki se navezuje tudi na tradicijo velikih flamskih mojstrov iz 16. stoletja. Hkrati pa je to zelo aktualna, izpovedna, monumentalna podoba, prenosni mural. To se pravi, daje vtis stenske poslikave in ta stenska poslikava je seveda prenosljiva. Gre za medij in za način upodabljanja, ki je bil aktualen v 30-ih letih in združuje tradicijo in moderne prijeme vizualne kulture. Zapustni sprevod delo Toneta Kralja iz leta 1962 bi lahko rekli, da je glede na to, da je delo v etnografskem muzeju nekako muzejska institucija sama sporočilo. Pozdravni gremo vsi skoz vas, pa si za goriške mačkare v Dobrepolju, pustni sprevod je Kralj naslikal po naročilu leta 1962 za razstavo v Slovenskem etnografskem muzeju z naslovom Slovenske ljudske maske.
Tone Kralj je upodobil svoje doživetje dogodka, kakor se mu je vtisnil v spomin že v zgodni mladosti, le da tokrat z določeno zadržanostjo, ker daje prednost gledalcu, da spozna našemljene mladeniče, ki si skozi zasneženo vas utirajo gas in po hišah nabirajo darove za fantovsko gostijo. Poleg karakternih mask med opremo izstopajo koničasta moška pokrivala kasturiji. V sprevodu najdemo vse. Jajčarice, ki polnijo košare z darovi, našemljena moža in ženo in grbca. Sprevod se skozi vas vije počasi ob spremljavi harmonikarja, ki s pogledom nazaj umerja korak. Oljna podoba je monumentalna sinteza številnih obdelav tega ljudskega običaja, zlasti v grafičnih tehnikah, morda tokrat s posebnim poudarkom na podrobnostih izrazito žanrskega značaja, od grotesknih šem do zaprepadenih izrazov prič napetega, veselega, spontanega dogajanja. Zavriskamo na vse strani, dekleta gori vstajajo in polkenca. Nagrobnik celopostavne sedeče dekliške figure na kamniških žalah, nastal po naročilu v zgodnjih 20-ih letih, predstavlja Toneta Kralja na vrhuncu ekspresionističnega prevrata v umetnosti po prvi svetovni vojni kot avtorja, ki suvereno obvladuje realistične ali celo naturalistične, stilno izpovedne formalne postopke, ob hkratnem eksperimentiranju s formo kot primitivno amorfno maso ali simbolno pripovedno obliko. Z nasmehom in odprtimi ustnicami je pred nami portret mladenke, ki je za hip prekinila z branjem knjige, kakor da jo je spreletela misel na čudežne poljane, nedopovedljivo čudovitejše od te, na katero rahlo polaga desnico. V portretni, kakor tudi v spomeniški plastiki, je Kralj preizkušal različne oblikovne in izpovedne možnosti. Tako se ni omejeval z vnaprej danim zunanjim videzom, oziroma je ta hkrati pomenil lahko tudi že interpretacijo portretirane osebe. Portret starke tako kaže bolno ženico, ki si z dlanema ob telo privija ogrinjalo, da vsaj za hip prežene hlad neizogibnega konca, hkrati pa v nekakšni zadregi bega s pogledom in nemara išče besedo, ker prišel je neodložljiv trenutek slovesa. Kralj svojim modernističnim oblikovnim stališčem ni slepo nasprotoval tradicionalnim mimetičnim slikarskim praksam, ki jih je suvereno obvladoval in jih smelo vklapljal v nekakšne hibridne oblikovne kontekste, v katerih je portretirana oseba našla označevalne elemente individualnega značaja. Upodobitev Primoža Trubarja je nastala leta 1937 za razstavo tiska in novinarstva na ljubljanskem velesejmu. V podobitvi Trubarja v velikih laščah se razlikujeta med seboj v statičnosti bronaste figure v parku in dinamično postavitvijo figure v osnovni šoli. S tem skulpturi tvorita nekakšen diptih osebnosti, ki je bila posvečena globokemu premišljevanju in osebnosti, ki je hkrati v zgodovinskih trenutkih odločno posegla v tok dogodkov. Starejša kaže Trubarja v bolj meditativni drži, stisneno pestjo, kar kaže na trenutek negotovosti pred začetkom druge svetovne vojne. Značilno za Kraljeve upodobitve je, da je upodabljal ne toliko zunanji izgled portretiranca, ampak idejo o portretirancu.
Sveta Terezika, deteta Jezusa, in sveti Anton Padovanski z Jezusom v naročju sta lesena, deloma polihromirana kipa na oltarjih prislonjenih na par slopov pri vhodu v ladji cerkve svetega Petra v Ljubljani. Na videz tipizirani svetniški sohi kažeta v izrazu poudarjeno čustven značaj. Tone Kralju podobljenca, v tem primeru Ivana Žolgarja, postavi v nek namišljen okvir, ki je zanimivo profiliran in kaže po svojih oblikah tako obline, kakor tudi ostrine, kar se nekako navezuje na značaj te svetovljanske osebnosti. S temi formalnimi sredstvi, torej Tone Kralj, nakaže tudi nekatere karakterne značilnosti upodobljenca. V teh portretnih upodobitvah je morda skrit umetnikov avtoportret. Portret očeta z avtoportretom je hkrati upodobitev doma, domačije, očetnjave, kraj spočetja ustvarjanja, ki se zdi kakor spontano prehajanje od vsakdanjih kmečkih opravil v podobarsko zasnovo primitivne figure v očetovih rokah do risbe žanarskega prizora na slikarskem platnu, pred katerim se avtor predstavlja kot slikar, ki s čopičem v roki čudežno preobraža svoje lastne spomine na mladost v podobo očetovega sveta kot tematiko skrite ustvarjalne intime. To je osnutek za poslikavo župne cerkve svetega križa na Vidmu. Kralj naj bi poslikal tri traveje banjastega oboka v ladji in prezbiteri. Zahodne strani si sledijo prizori. Sveti Vid na južni, zavetnik cerkve v Kompoljah, sveti Nikolaj na severni strani, zavetnik cerkve v Podgori, v naslednji traveji nad oknoma si sledita sveti Martin, zavetnik cerkve v Podpeči, sveti Florian, zavetnik cerkve v Ponikvah. Tretja traveja je bila namenjena svetemu Jožefu, zavetnik cerkve v Hočevju, ter svetemu Antonu Padovanskemu, zavetnik cerkve v Zdenski vasi. Vsi našteti prizori iz legend svetnikov, zavetnikov so pospremljeni z dvojicami apostolov. Ob boku prezbiterju naj bi bil poslikan z Marijo z Jezusom na prestolu, obkroženo z angelskimi zbori, na robovih pa bi bili simboli štirih evangelistov. Na vzhodni steni za glavnim oltarjem bi naj bil naslikan prizor zmagoslavnega Jezusa v slavi med angelskimi zbori pred križem. Na stranskih stenah prezbiterja pa bi bila naslikana prizora najdenje svetega križa in prenos svetega križa v svetišče. Rožnovenska podoba iz Podgoriške cerkve je podoba iz kraljevega zrelega obdobja, ki upravičuje pripombo Srečka Kosovela iz zgodnih 20-ih let, ko je ob nekem obisku svojih prijateljev pesnikov Antona Vodnika za ta krog slikarjev in literatov uporabil izraz mistiki. Gre za mistično podobo Toneta Kralja, ki se navezuje na baročno tradicijo. V mislih imam zlasti Caravaggia. Oba mojstra združujeta vizionarnost in realizem, ki se spajata v enotnem slikarskem prizoru. En angel me je klical, je rekel gori. V kapelici na Vidmu je kiparska upodobitev dvojice svetih bratov Cirila in Metoda,
ki v rokah držita razprto knjigo z besedilom, napisanim v glagolici. S tem je kralj duha glagoljaštva z Primorske zanesel v domače kraje. Sicer pa je kompozicijska rešitev, v tem primeru kiparska, zelo sorodna slikarski iz cerkve svetega Lenarta v Volčah. Kraljevo delo od zgodnjega ekspresionizma do svojevrstne oblike realizma 30-ih let je opredelil zlasti simbolizem, se pravi način oblikovanja, ki temelji na odklanjanju golega posnemanja vidnega in s pomočjo oblik evocira čustva. Ta pristop je bil rezultat kulturne krize pred in po Prvi svetovni vojni. Kraljevega simbolizma tako ne gre razumeti kot stil, temveč iskanje oblik, ki bi ustrezale notranjemu psihičnemu razpoloženju. Umetniško delo se porodi kot rezultat miselnega procesa, zato je opazovanje vidne stvarnosti drugotnega pomena. Po letih šolanj se je intenzivno posvetil izraznim iskanjem v svobodnem umetniškem poklicu. Že leta 1921. Je na Premu, na ozemlju, tedaj onkraj meje, izpolnil svoje prvo naročilo z monumentalnimi ekspresionističnimi stenskimi poslikavami v cerkvi svete Helene. Ob pogostih vabilih prijateljev, zlasti primorskih duhovnikov, ki so mu zaupali zahtevne naloge urejanja cerkvenih notranjščin, se je Tone Kralj do konca ustvarjanja ukvarjal z grafiko, slikarstvom, kiparstvom, ilustracijo in arhitekturo, samostojno razstavljal ter se redno udeleževal skupinskih razstav doma in na tujem. Deli v stalni zbirki Moderne galerije je podarjena vloga Toneta Kralja v letih 20, 21, 22 iz časa, ko sta z bratom Francetom ustanavljala Klub mladih likovnih umetnikov. To je bilo avantgardistično gibanje v začetku 20-ih let, ki je združevalo generacijo ekspresionistično orientiranih umetnikov. Nevihta je dramatična podoba s socialno noto. Motiv nevihte pomeni prenos naravne katastrofe v brezizhodno in obupno stanje posameznika, družine, kot analiza psihične stiske v razmerju do surovosti stvarnosti. Narava je za stvaritev lahko navdih, toda vodilno vlogo pri ustvarjanju povzame avtorjev domišljijski svet, ki se pogosto lahko opre na literarni vir, naj bo književno delo ali svetopisemsko besedilo. Ideje tako transcendirajo elementarno fizično izkušnjo, predmetna realnost pa se preobraža v bolj ali manj razumljiv in vizualno berljiv jezik simbolov. Zato ne preseneča, če je predmetna snov pogosto enaka kot v realističnem slikarstvu, toda preobražena na način, da posamezen predmet ali prizor izraža širše in univerzalnejše pomene. Kralj je vedno težil k ustvarjanju celostne umetnine v želji čim bolj radikalne preobrazbe življenjske realnosti v umetnostno sporočilo. Izraz tega hotenja
je bila njegova hiša z ateljejem, ki jo je 23-leten leta 1923 zasnoval in jo uresničil v ljubljanskem predmestju Trnovo. Kraljev tip simbolne govorice prav tako teži k oblikovanju celostne umetnine z namenom, da umetnikova ideja poveže posameznosti v sklenjeno, nedeljivo enotnost, to pa pomeni, da je predmetna snov razvezana svoje uporabnosti, njen pomen pa se tako nanaša na bivansko izkušnjo slehernika, kakor tudi skupnosti. Kralj zato sodi med iskalce sinteze vseh zvrsti umetnosti, da bi dosegel skladnost med oblikami in zaznavami. Tako v njegovem ustvarjanju lahko opazujemo sovpadanje iz raznih vlog, besede, barve in zvoka, kar vse so prvine združene v doživljanju notranjščine sakralnega prostora. Celoti je vtisnjen čustven pečat med seboj usklajenih delov in ta je vsota med seboj prepletenih iz raznih kvalitet poetičnosti, kompozicijske spevnosti in v govorico podob preobražene vsebine. Zdi se mi, da je kraljeva vrlina bila ravno v tem, da monumentalna forma ni nasilna. Kamnanje svetega Štefana je primer smrti človeka, svetnika, ki ga sovražniki sicer kruto pobijajo na najbolj nizkoten način, toda kralj s pretanjeno in prečiščeno risarsko govorico blagega stopnjevanja kontrastov pripoveduje o zločinu, posledici nevednosti, zaslepljenosti, zavisti, pristranskosti, koristoljubja, preračunljivosti in nenazadnje občutka strahu pred neznanim, novim, drugim in drugačnim, za kar je mučeništvo pravzaprav metafora. Kraljevo delo v svetolucijski cerkvi je samo ena med stvaritvami, ki jih je udejanil na Tolminskem. Poleti leta 1927 je najprej poslikal notranjščino med prvo svetovno vojno močno poškodovane cerkve svetega Lenarta v bližnjih Volčah. Teda je kralja župnik Abram poprosil, naj naslika oltarno podobo blagoslov svetega Valentina. Že naslednje leto je tamkajšnji župnik mladoporočenca Toneta kralja in Maro kraljevo povabil k prenovi prav tako v prvi svetovni vojni razrušenega Marijinega božjepotnega svetišča na Mengorah nad Volčami. Tone kralj je napravil načrte za ponovno zidavo, oltarna podoba celopostavne Marije z detetom je delo Mare kraljeve. Sočasno je Tone kralj za svetolucijski stranski oltar na mostu na Soči naslikal alegorično kompozicijo Marije,
ki pod svoje milostno ogrinjalo sprejema predano družino, ovenčano s kongregacijskimi svetinjami. Novostvarnostno slikarsko delo je barno izrazito s poudarjenim plastičnim njansiranjem in izžareva materinsko nežnost, likovno pretkano s stiliziranimi žanrskimi elementi oprav, umolitev in vizionarni navdih zatopljenih figur. V sakralnem opusu je ohranjal povezavo posameznikove individualnosti s katolicizmom. Čeprav je bil to čas, ko so se totalitarizmi obračali proti krščanskemu vrednotenju človekove osebnosti in individualnosti. Toda kraljevo delo še zdaleč ni doživelo splošnega odobravanja. Sprva je bil kot modernist sprejet z nasprotovanjem zaradi domnevnega larpurlartizma ali z drugimi besedami zaradi svoje neodvisnosti in brezbrižnosti do prevladujočih ideologij ter politične in intelektualne taktike strankarskih blokov. Primorska duhovščina je Toneta Kralja spoznala za sposobnega, da prispeva k preporodu sakralne umetnosti in poskuša znova med seboj uskladiti posamezne likovne zvrsti v enotni izraz, ki upošteva izročilo in je hkrati sodoben. To je bila še zlasti zahtevna naloga v Italiji, kjer je prišlo do problematičnega, tesnega razmerja med fašizmom in modernizmom in je modernistično paradigmo v veliki meri diskreditiralo. Po svojem značaju je bil upornik in hkrati nagnjen k epskemu razmahu čustvovanja, ki se pogosto kaže kot prevajanje kolektivnih psiholoških obrambnih mehanizmov v predstavne oblike realnosti, podrejene domišljiji. Avtoportret in platno Žena s hčerko iz zbirk Muzeja novejše zgodovine v Ljubljani, datirani januar 1945, sta nastali med kraljevim poslikavanjem notranjščine cerkve v vasi Soča, ko je izvedel o aretaciji žene za izgon otroka in uničevanje doma, kakor je deli ob samostojni razstavi oktobra 1945. V Jakopičevem paviljonu s komentarjem pospremil v pisni obliki. To sta portretni podobi, pri katerih sliko na sliki avtor gledalcu podaja podobo spomina, obuditve nasilnega dogodka po pripovedovanju v domišljiji, kar navaja k domnevi, da je slikarjevo sporočilo, da je kljub odsotnosti neposredno navzoč v dogajanju, ki zaradi spleta okoliščin ni imelo tragičnih posledic. Ista muzejska ustanova, poleg teh avtobiografskih podob iz časa vojne, hrani še streljanje talcev 13. oktobra 1942 v Ljubljani.
Tudi tokrat je Kralj resničen dogodek žanrsko oprl na slavna dela predhodnikov, če omenimo samo Franciska Gojo ali pa Eduarda Maneja. Estetske zahteve povojnega obdobja in Kraljev likovni rokopis sta značilnosti nekakšne socialistično-realistične različice kraljevega slikarstva, kiparstva in grafike do konca 40-ih let. Ta dela hranijo v tematskih zbirkah Muzeja novejše zgodovine v Ljubljani in v sorodnih ustanovah v domovini. Kljub zahtevam časa je Kralj blažil ideološke poudarke. Radikalen odmik od akademistične socrealistične doktrine se kaže v edinem kraljevem javnem spomeniku na temo revolucije in vojne, ki je postavljen na osrednjem trgu v Idriji. Kiparsko delo temelji na ikoni stalinistične propagandne industrije, kiparskem paru delavca in kolhoznice kiparke Vere Muhine, ki je zmagoslavno stal na vrhu pročelja sovjetskega paviljona na svetovni razstavi v Parizu leta 1937, na kateri je tedanjo državo s svojimi deli zastopal v jugoslovanskem paviljonu tudi Tone Kralj. Delo je lep primer razgradnje abstraktnega ideološkega simbola v alegorično obliko pripovedi o boju za preživetje, ki je bila Kralju blizu kot avtorju, se je ustrajal v svoji socialno-kritični drži vse od začetka ustvarjanja. Stalna zbirka Toneta Kralja v galeriji Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki, kakršna je iz umetnikovega gradiva prešla v last ustanove in se stalno bogati z novimi odkupi, je izrazito reprezentativnega značaja, ker je avtor zastopan z izborom iz grafičnega, ilustratorskega, slikarskega in kiparskega opusa, celo z nekaterimi monumentalnimi skulpturami na Grajskem vrtu z udeležbe na kiparski koloniji z naslovom Forma Viva. Profesor Lado Smrekar, ravnatelj galerije Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki, je na starost že skoraj pozabljenemu umetniku velikodušno priredil pregledno razstavo ob umetnikovem življenjskem jubileju 70-letnici in mu v okviru uveljavljene likovne kolonije Forma Vive omogočil tudi realizacijo smelo zastavljenih del, ki sodijo v sklop kraljeve monografske stalne razstave v prostorih nekdanjega kostanjeviškega samostana. Kostanjeviško pokopališče si je umetnik izbral za poslednji počitek. Za nagrobnik je zmodeliral alegorični objekt, ki ponazarja njegovo umetniško vsestranskost kot risarja, grafika, slikarja, kiparja in stavbenika. Ena prvih zrelih tematskih realizacij v grafiki je serija šestih jedkanic z naslovom Življenje. Kralj v njem obravnava tragično plat posameznikove in kolektivne eksistence. Življenjska stvarnost od zibke do groba, obravnavana na simbolni ravni v skrajno dinamičnem zamahu deformiranih izraznih oblik, je prav tako predmet obravnave monumentalne oljne podobe z naslovom Zaton življenja. Kralj v tej svoji izrazito smeli eksperimentalni dobi ustvarjanja v vseh likovnih zvrsteh črpa navdih iz žanrske tematike in spominov iz zgodnje mladosti, kakor jo je doživljal ob kmečkih opravilih doma od dne do dne skozi različne letne čase v dobi odraščanja.
Žanrska tematika vsakdanjih opravil je postopoma prehajala v simbolne podobe metaforike življenjskih izkušenj, boja za preživetje, spopada med dobrim in zlom, več pomenskosti posameznikove svobode in tudi njegove obsodbe na brezciljno tavanje v množici. Med umetnikovimi zapiski iz zapuščine najdemo tudi kratek avtobiografski zapis, ki ga morda lahko beremo kot del umetnikove oporoke. Tone Kralj je zapisal. Rojen od kmetskih staršev na malem posestvu, ki je kljub revščini ob izredni pridnosti staršev izšolalo tri brate na srednjih šolah, četrti je ostal na domu. Ta dom in njegova okolica je do danes vtisnil pečat vsemu mojemu umetniškemu delu, to je spev delu z vsemi tegobami in veseljem. Na ljubu, ljubu je je, prav močno ti dralileja, lalaleja, ljubu je je, prav močno. Svoji mamci je obljubu, da bo zagvišno, ma še brav ti dralileja, lalaleja, bo zagvišno, ma še brav. Svojemu dekletu je obljubu, da zagvišno zjev je bo ti dralileja, olaleja, da zagvišno... Usoda zbirk, pa kjerkoli so, bodi si na Primorskem, bodi si v Moderni galeriji, v Narodni galeriji in v Stanjevici, ali pa v Maribor. Posod, kjer so te zbirke, so njegove umetnine varovane. Klimatsko tudi, če se poškoduje karkoli višja sila, oni poskrbijo, da se to restaurira in da gre v svojo prvotno obliko. Tam je vse varovano. Ampak moj oče je imel najmanj tako velik opus, cerkveni opus. In cerkve imajo pa tudi še eno težavo, namreč podvržene so in vremenskim neprilikam, podvržene so tudi lahko malomarnosti, ker je pa tega, ta opus velik in izjemno velik, je to nastal zelo velik problem, ker čim pa se te okvare začnejo pojavljati, je treba pa to običajno, ker celo fresko ali karkoli celo poslikavo, strokovno, dati v popravilo, ne, strokovnakom, ki pa, to je pa en zelo drag pristop. Vse to je zajeto v tem njegovem velikem opusu, ki pa je razlika v razliko od teh profane umetnosti, cerkvena začela propadati. Fundacija se je ustanovila. Ta fundacija, tukaj moram pa omeniti, v prvi vrsti mojo hčerko Ireno Bar, pevka operna, so jo izbrali za svojo predsednico. Veste, to je ustanova posebnega pomena, ki pade pod neprofitna. In ta želja Irenina, da bi dobila toliko denarja, da bi lahko to res se poznalo, da bi res rešila cirku, saj eno, ne? Njeno mesto je zavzel zdaj Edo Zgonc. To je en od soustanoviteljev fundacije in to je za nas ena velikanska šansa,
ker je to domačin iz Dobre polja, ker je tam on že nekoč se ganžiral, da so brata Kralj predstavili, takrat, ko je bil tist kip tudi pred šolo, ko je bila šola na novo zgrajena, je bil velik, veliko se je prezadeval, da je do tistega prišlo takrat, da je prišlo do povezovanja s Kostanjevico, ne? In on je zdaj pravzaprav glava te fundacije. Jaz sem pravzaprav UO. Pa hčerka, jaz nimam toliko te moči več, sem le 80 prekoračila let. Ljudje vendar se nekje angažirajo, se nekje trudijo in da se pa to zdaj v tem času premika. In da človek zve, da se je to popravilo, to popravilo. Men gore se zdaj restaurirajo očetov križev pot. Ne? To naredi eno posebno, da nekje vliva en optimizem, da vendar so ljudje tiho delajo, ampak delajo. In šele, ko nekaj naredijo, se pokaže, da so naredili. To, da se pa Avber zdele, da je dokončal. In jaz nimam možnosti, da bi šla pogledati. Ne morem, jaz ne zmorem, da se bo ljudi, ko bo videli rezultate, vendarle rekli se, to je nekaj lepega, se to naše. To je našega Toneta. V različnosti je pa pestrost našega življenja. A je tako. Dobro.